Zakaj ljudje umrejo? Pravijo, da je mesec poslal k ljudem žuželko, rekoč, pojdi in jim povej, ko umrem, mrtve oživim, tudi vi boste pomrli in spet oživeli. Žuželka je sporočilom odšla na pot, pa jo je dohitel zajec in vprašal, po kakšnih opravkih hitiš? Žuželka je povedala, mesec me pošilja k ljudem, da jim povem, da bodo po smrti oživeli, tako kot oživi mesec potem, ko umre. Zajec se je ponudil, ker nisi kaj prida tekač in bom novico sporočil jaz. In že je odhitel, prišel je k ljudem in povedal, pošilja me mesec, da vam povem tole, ko umrem, izginem, tudi vi boste potem, ko boste umrli, strohneli. Zajec se je nato vrnil k mesecu in povedal, kaj je sporočil ljudem. Mesec se je razjezil, drznil si si ljudem povedati nekaj, česar jaz sploh rekel nisem. In je s polenom mahnil zajca po smrčku. Od tistih dni ima zajec preklan smrček. Ljudje pa vseeno verjamejo, kar jim je povedal zajec.